Pred časom smo na zelo nazoren način pokazali, zakaj prihajajo v jutranjih in popodanskih konicah do zastojev. In že takrat smo vedeli, da smo dreznili v veliko temo. Sej, zato smo se pa pravzaprav lotili. No, nismo se lotili sami. Zelo smo veseli, dragi gledalci in gledalke, dragi vozniki in voznice, da ste nam v takšni meri pomagali, ker smo ugotovili, da promet je ena skupnost in kjer lahko sodelujemo vsi in če sodelujemo vsi, potem pride do manjših zastojev in do bolj tekoče vožnje, predvsem na avtocestah oziroma na mestnih vpadnicah. Da je promet ekipna igra, smo rekli. No in pridružili smo se vam na vozniškem sedežu z radijem Valov 202 in se v jutranjih konicah in popodanskih spravili na tegobe prometnih konic in kako spremeniti vozniški zlog in s tem zmanjšati potovalni čas. Pravzaprav, če popolnoma poenostaviva, rekli smo takole. Ali se bomo vsi skupaj peljali, recimo 60 ali pa 70 km na uro, ali pa se nihče ne bo peljal 100. Ker, če zgolj eden ali dva v koloni poskušata peljati 100 km na uro, ritem celotne ekipne igre pokvarite do te mere, da čez nekaj časa vsi skupaj stojimo. No in na podobne stvari ste nas opozarjali celo prek Twitterja, kot eden od naših gledalcev, ki je napisal, da so v Luksemburgu poizkusno uvedli od 6.15 do 9.15 jutraj čas, ko na avtocestah oziroma mestnih vpadnicah omejitev 130 pade oziroma jo znižajo na 90 km na uro. S tem naj bi bilo, zanimivo, manj zastojev. Prav v času trajanja te naše lanskoletne akcije in pravzaprav eksperimenta pa se je pokazal drug izziv. In temu lahko rečemo izziv uvozov. Vedno je nekdo, ki reče, peljali smo se po recimo štajerski avtocesti in vse je bilo fino in lepo in tekoče, dokler se niso priključili tisti, da ne uporabim kakšne grde besede, iz Lukovice ali Domžal. Vedno je kriv nekdo drug. Nekdo drug. To, da nekdo izsiljuje, da zelo, zelo hitro zapelje na ovoz, pelje do konca svojega pospeševalnega pasu, tam želi ali pa celo izsiljuje vozila, ki se peljejo zelo znisko, recimo 30 km na uro, je tako, če je eden, ki to naredi, ga pravzaprav morda tale kolona še lahko nekako absorbira. Če so pa trije takšni, se bo pa kolona ustavila. Seveda govorimo o prometnih situacijah v času prometnih konic, torej, ko je na cestah gneča. Takrat morajo veljati prilagojena prometna pravila. Pravilno je, da se tisti, ki se uvažajo na avtocesto, s hitrostjo, po kateri poteka promet na avtocesti, torej na voznem pasu, vključijo tako, da nekako upoštevajo sistem zadrge. Seveda pa tu je stvar zdaj takšna, ne? Če so vsi pripravljeni sodelovati na ta način, kar pomeni, da bo na voznem pasu ustrezna razdalja med vozili, ki vozijo recimo počasi in da bodo ti, ki se priključujejo, to razumeli, da bomo šli eden po eden v kolono, potem se bo zadeva izšla. Če pa tega sodelovanja ni, se pa nesporno na avtocesti promet ustavi in se ta fantomski zastoj seveda pokaže potem nekaj kilometrov nazaj. Tipičen primer štajerske avtoceste, ne, je ta, da se ne stoji od Domžal proti Ljubljani, ampak se stoji za vsemi predhodnimi priključki. Priključki na avtocesto so v jutranjih konicah na tem delu štajerske avtoceste izrazito močno obremenjeni. Zato se prav tu posebej očitno na preskus postavi ekipni duh, o katerem v avtomobilnosti tako zavzeto govorimo že vse od eksperimenta s fantomskimi zastoji. Sicer pa identične situacije, še posebej v jutranjih konicah, najdemo na različnih koncih Slovenije. A kakorkoli, akcija, v kateri smo ves minuli teden na Valu 202 prek prometnih sporočil spodbujali k bolj tekoči vožnji, je bila glede na Darsove meritve uspešna. Slovenci smo res pridobili nekaj jutranjih minut. Toda pravkar zaključena akcija je zgolj ogrevanje. To akcijo smo se mi predstavili kot neko predhodnico projekta, s katerim se na Darsu zdaj veliko ukvarjamo. Postavljamo namreč portale, s katerimi bomo aktivno upravljali s hitrostmi. Bomo z aktivnim podajanjem hitrosti, s katero naj uporabniki vozijo po avtocestah, pomagali pri pretočnosti. Torej pričakujte, da hitrostne omejitve v prihodnosti ne bodo več fiksne, ampak optimalno izračunane glede na trenutno prometno situacijo. Na promet pa lahko gledamo povsem ekonomsko. Recimo, da so avtoceste ponudba, promet pa na nek način povpraševanje. No, in ostanimo pri takem pogledu. Ponudba bo
če smo realni, še lep čas ostala taka, kakršna je. Avtocesta večja, širša ne bo, izvozov večjih, drugačnih ne bo, hitre železnice so utopija, vse ostane, kakor je. Na drugi strani lahko rečemo, da bo povpraševanje vsaj tako, kot je danes, ali pa bo večje. Kaj torej lahko naredimo? Po domače rečeno, če vam prevedem to, kar je Andrej povedal, je, da stojimo in da verjetno v prihodnosti bomo tudi še stali. S takšnimi akcijami, kot jih imamo mi s kolegi z Vala 202, sicer prihranimo kakšno minuto ali dve, ampak na koncu se moramo že kar počasi navaditi, da glede na povečano število avtomobilov in kapacitete, ki jih imamo, bomo bolj kot ne v gužvah. No, ampak vsekakor je rezerva. Prav naša akcija je najlepši dokaz, da lahko zmanjšamo potovalni čas že zgolj s tem, da spremenimo vozniški slog. Ampak, bodimo realni. Tudi, če delujemo kot najbolje podmazana ekipa, tudi, če na uvozih dosežemo, da pademo skupaj kot zobnik, se moramo zavedati, da bo na naši, recimo, 30-minutni poti, da bomo na koncu mogoče prišli minuto prej. Ker, če zopet se vrneva na pogled ekonomije, DARS bo takrat ocenil, da je izboljšal pretočnost za 5% in to bo izjemen rezultat. To bo pomenilo, da so pri maksimalnem povpraševanju pri enakih sposobnostih ponudbe dosegli 5% izboljšanje produkcije. Mi bomo pa dobili eno minuto. Ne, dobili bomo nekaj drugega. Dobili bomo vožnjo z manj stresa. In vožnja z manj stresa je povezana tudi z recimo srčno-žilnimi boleznimi, je povezana tudi s sladkorno boleznijo, s povišanim krvnim tlakom in podobnimi zadevami, kar pa nam bo prineslo nekaj bonusov v drugem spektru življenja. In ta udobnost med vožnjo in manj stresa med vožnjo je pa zadeva, v kateri vsi na nek način stremimo tudi novi tehnološki sistemi in prijemi avtomobilskih proizvajalcev. No in tukaj ste bili z nami zopet vi, naši novi testni vozniki. In preizkusili ste prav poseben asistenčni sistem, ki deluje z pomočjo kamere, radarja, interneta in kartografije. In z integracijo vseh teh sistemov omogoča že na pol avtonomno vožnjo, ki pomeni bistveno manj stresa prav v takih dnevnih konicah na avtocestah.